ker je enega najbolj sončnih vikendov tega leta pač nekako potrebno obeležiti, smo na kavo povabili Jana Plestenjaka in to kar tukaj na njemu tako ljubi obali v Portorožu. Jan, povej, si ok? Ja, sem ok, zdaj so malo še jutrene ure za me, čeprav moramo povedati gledalcem, da je ura koliko dve, ne? Dve in nekaj. Krasno sonce in dober feeling in tako, v dobrem feelingu sem, pričakujem koncert mariborski zdaj petega in prav veselim se mariborske publike, tako je nekaj posebenega v tem mestu, eno posebno energijo ima. V enem najinih prejšnjih intervjujev si omenil, da si nekoč celo razmišljal, da bi si omislil stanovanje v Mariboru. Zdaj, obala je tako zelo odprta, ne, in širna. Zdaj, Maribor pa je ograjen z vsemi možnimi hribčki in hribi. Te to ne bi motilo? Ne, zato, ker je mentaliteta zelo odprta ljudi. In to je ne bolj važno. Mislim, da prekrasen del je star del mesta, men recimo, pa Lendol, pa... praktično nisem bil še v Mariboru, da bi se slabo mol. Zmeri sem se mol dober in sploh, kadar smo pol kasneje recimo mariborsko publiko nekako prepričali to, kar delamo, ne, z ekipo, z bendom, ker recimo obstaja nek pregovor ali kako, da pač mariborska publika je pa itak žurka je top. Jaz vem, da to ni čisto, ker sem v svoji karieri se zelo matro preden mi je nekako uspel in jaz bi rekel, da mariborska publika je taka, da kar dolg časa rabaš, da jo prepričaš, ki jo pa prepričaš, je pa zvesta publika. Kaj drugače doživljaš obalo, zdaj, ko se ta cirko z ležalniki in nektarinami in kremami za sončenje še ni začel? Jaz doživljam obalo najlepšo ob tem času, mi je zdaj do nekje do maja, pa pol od oktobra do decembra, recimo, meni najlepši obal. Ker potem, ko se začnejo te neke gužve, neki navali, mi je vse straj umaknil. Zdaj po, mislim, da že enih 17, 18 letih aktivnega ustvarjanja si lani ob koncu leta izdal ta CD klasika, na katerem je, mislim, da 22 največjih uspešnic, pa tri nove. Zdaj, a so te tri nove že upravičile svoje nahajanje na tem Best of albumu? Jaz mislim, da no, Si ok je bil velik hit, ne. Potem je bil single Pride, pride dan, ki je uspešno pač na koncertih vidim, da ga ljudje pojajo. Zelo poseben in zelo ekstra komad men osebno, pač ko ga jaz čutam, je Pustil ti bom sanje. In me je zanimiv, da kljub temu, da radijsko ta pesem ni bila zdaj blazna v airplayu, je nekak med ljudmi pa neverjetno veliko ljudi mi reče, veš, tiskovna balada z zadnjega albuma, ta nova mi je pa blazno všeč. Besedila tvojih skladb so pogosto, oziroma nekatera kar precej na meji erotike oziroma malce že erotična. Je težko ostati znotraj teh meja ali lahko človeka hitro zanese v te prispodobe sedanja na banano in potovanja po tunelih? No, mislim, zdaj imamo različne načine. Jaz mislim, da to jaz delam z nekim z nekim na nekem nivoju, ne. Zdaj lahko pa je to čist neko ulično ulična dvoličnost, ne, kar si zdaj ti omenil, ne, banane, tuneli. Meni je bistveno, jaz mislim, da je naloga avtorja, da odslika situacijo čim bolj tako, da lahko publika to začuti. In zdaj, verjetno, kadar je človek samo v neki erotični situaciji, ne razmišlja o tunelih in bananah, ampak to drugače razmišlja, ne, drugače verjetno ne bi bil niti vzburjen, recimo, ne. In tudi ne želim v tekstih v erotiko jeti v smislu za vsako ceno hočem provocirati ljudi. Jaz ne vem, kdaj sem na zadnjem v mislih, da bi nekaj provokativno naredil. Mogoče, ko sem bil star 18-19 let, s kakšnimi prvimi komadi, ki so itak bili grozni in bedasti. In potem sem videl, da tak način nikamor ne pele, da pravzaprav moš biti iskren. In se mi zdi, da tudi bi bilo zelo nezrelo, če bi človek po svojem 25.
tako uslerije delo. Zdaj, po tej samokritičnosti predvidevam, da nisi človek, ki bi strašno rad brskal po starih albumih, obujal spomine, gledal stare posnetke, ali pač? No, mislim, to je del kariere. Jaz zdaj pripravljam 11. album za drugo leto. In normalno je, da ko si star 18 let in ni nobenega suporta, in niti producentskega, niti aranžerskega, niti kakršnega kolno. Bil sem sam prepuščen sam sebi. In da sem pač iskal poti do nekega uspeha in sem hotel tudi zelo na hiter uspeti, ker je tudi narobe. Ne? Ampak sem svoj davk na to plačal in sem za to potreboval nekak naslednjih 8 let, da sem ljudi prepričal, da pravzaprav nisem jaz čisto, ne? Da sem jaz nekaj druzga. Ne vem, da bi mi bilo sram. Normalno, ker to vidim, je smešen. Ni me sram. To je, zanikati, to bi bilo idiotsk. To pa če je bilo. Kaj pa je bila tista prelomnica, ko se je z njim o Janu Plestenjaku začelo govoriti z enim takim posebnim prizvokom, ki še ga zdaj uporabljamo? Jan Plestenjak, polne dvorane, hitmaker. To se je pa toliko počas zgodilo. Vsaka stopnica na poti do tega uspeha sem jo moral dvakrat prehoditi. Tudi, da bi jo pa preskočil, pa ni šal. To je 19 let dela, to je dela na podlago, ker jaz sem pred tem v glasbenem smislu delal že 13 let pred tem. To je popolna predanost muziki, popolno spoštovanje do publike. 5. marca, koncert v Jani Tabor, kot gost bo nastopil tudi Peter Grašo. Zanimiva kombinacija. Jaz mislim, da je dost naravna. Sej, konc konca oba pojeva pop, oba dva sva tudi avtorja. S Petrom sva prijatelja že zelo, zelo dolgo. Tako da jaz mislim, da bo en zelo, zelo stilsko, ne bo to nekaj toliko delčne, da bi bilo čuden delč od tega. Je po tolikih letih delah sploh še smiselno govoriti o kakšnih vzornikih? Vzornik je lahko nekdo, ki ima raka, pa je v bolnici, ki jih grem včasih obiskati, pa vidim, da ima totalno voljo do življenja. Ne? In si pa rečem, pa kako si ti, Jan, razvajen, da si sploh daj slabe volje, zdrav si. Jaz imam vzornike iz realnega življenja. Meni je vzornik nekdo, ki lahko s toliko malo denarja, s toliko majhno plačo preživi in ima še zmeri veselje do življenja, ima še zmeri srečo. To je noro videti, ker zato smo tukaj. Življenje je to, da smo srečni, da smo sploh na tem planetu, da je ta prekrasna narava, da imamo ljudi okoli sebe, s katerimi se lahko pogovarjamo. Jaz samo želim in upam, da ne bo neko stanje, ki je zdaj v celi državi, v naciji, ki iz neke žalosti in jeze prerašča v apatijo. Jaz samo upam, da ne bo postala apatija, da ne bo narod apatičen postal, ker pa je to narod mrtvih duš, jaz temu rečem. In če postanemo to, je to 10-krat bolj navaren, kot vse finančne krize. Torej, je potrebno biti upornik, borec? Predvsem ne smemo pasti v ta tok, ki nam ga forsirajo in politika in mediji, zdaj mogoče to bo zvenel čudno, ampak to je dejansko res. Kapitalizem nas je popeljal v nekaj, kjer so merila za srečo čist iznakažena. Jaz tudi priznam, da sem sam del tega. Tudi včasih mogoče padem na ta trik, ne vem, potrošništva. Ne? In žalosten je, da ljudje mislimo, če nekaj ne moramo imeti, ali pa če nismo toliko zaslužili, ali pa da je to razlog za to, da nisi srečen, kar sploh ni res. Ne? Jan, hvala lepa in torej se vidimo naslednjič v Mariboru. Hvala lepa, Maribor, ko mi čakam.